Dobrodošel v dnevnem podkastu, kjer raziskuješ najpomembnejše vprašanje življenja skozi misli in nauk starih stoikov, kot so Seneca, Epiktet in drugi. Vsak dan ti prinaša novo lekcijo o življenju, prilagojeno za človeka v modernem času. Današnja stoična misel je od Epiktet, razprave. Tri področja so, na katerih se mora usposobiti oseba, ki želi biti modra in dobra. Prvo je povezano z željami in odpori, da oseba nikoli ne zgreši cilja v željah niti ne pade v tisto, kar jo odbija. Drugo je povezano z impulzi za ukrepanje in neukrepanje, in širše, z dolžnostjo, da oseba deluje namerno iz dobrih razlogov in ne brezskrbno. Tretje je povezano z osvoboditvijo od zavajanja in zbranosti ter celotnim področjem presoje, soglasja, ki ga naš um daje svojim zaznavam. Od teh področij je prvo, ki je povezano s strastmi, najpomembnejše in najnujnejše, saj močna čustva nastanejo le, ko spodletimo pri naših željah in odporih. Konec citata. Sledi kratka razširitev te misli za modernega človeka. Epiktet nas uči, da moramo, če želimo biti modri in dobri, pridobiti usposobljenost na treh področjih. Upravljanje z našimi željami in odpori, obvladovanje impulzov za ukrepanje in neukrepanje ter razvijanje jasne presoje. Začnimo z željami in odpori. V današnjem svetu, kjer smo obkroženi z nenehnimi skušnjavami in dražljaji, se zdi, da je upravljanje z našimi željami in odpori nujno. Predstavljajte si, da greste mimo pekarne in zavohate sveže pečen kruh. Čeprav ste se odločili, da boste jedli bolj zdravo, vas preplavi želja po kosu tega kruha. Epiktet bi rekel, da je vaša naloga, da se naučite obvladovati to željo, da ne boste zgrešili cilja. Podobno velja za impulze za ukrepanje in neukrepanje. Če imate pomemben projekt za dokončanje, vendar vas mikajo družabni mediji ali televizija, morate obvladati svoje impulze za neukrepanje. Epiktet bi spodbudil, da se osredotočite na svojo dolžnost in delujete namerno iz dobrih razlogov in ne brezskrbno. Kot pravi Seneca, nič ne osrečuje toliko kot ljubeča in zvesta prijateljstva. Zato podeli to epizodo z nekom, ki ti je blizu in ne pozabi slediti podcastu, da boš lahko obveščen, ko bodo objavljene nove epizode starih modrosti stoikov. Želim ti polno preizkušenj in poguma v tem dnevu.